če pride nov obisk predsednik, izkazati spoštovanje do zdravstvenih delavcev. To je prvič v tem letu, mislim, da smo pomogli. Tudi ko sem obiskoval dome za starejše občane, niso bili vsi navdušeni na tem, čeprav se mi zdelo, da so bili ljudje v domovih veselja. Tudi če ima kdo zelo sem in tja, kakšen drugačen vtis, ljudje vam praktično ne smoči zaupati. Zdajmo tudi veliko odgovornosti in seveda damo vam besedo, da vse, kar je v naši moči, bomo naredili za ljudi. Spoštovane gospe in gospodje, tisti, ki spremljate moje dejavnosti, veste, da je ta dan bil tradicionalno namenjen druženju z osebami s posebnimi potrebami, zlasti otrokom. Z njimi smo v socialno-varstvenem zavodu Draga ob pomoči otrok iz šole Malči Belči pekli piškote in jih potem raznosili širom po domovini otrokom, ki so brez staršev, ki imajo vedenske motnje, ki imajo težave v duševnem ali telesnem razvoju. No, danes pa smo malček spremenili to tradicijo. Po tem obisku bom seveda nekateri od njih tudi obiskal. Ampak danes v tem posebnem dnevu, v dnevu, ki končuje neko posebno leto, obiskujem generalnega direktorja UKC-ja in visoke predstavnike slovenske zdravstvene stroke zato, da bi se jim simbolnim paketom dobrot, ki smo jih pripravili zanje, v mojem in vašem imenu zahvalil za vse, kar so v tem letu naredili za naše zdravje in za to, da bomo v prihodnjem letu dokončno premagali virus in se vrnili v kolikor toliko običajno življenje. Povedal sem jim, da imajo naše neomajno zaupanje, da smo jim hvaležni za res izjemno poslanstvo, tako njih kot celotnega zdravstvenega osebja, vse, ki so se borili za življenja, nekatera so bila v tem boju izgubljena, ali smemo ob tej priložnosti izraziti tudi sožalje za sorodniki, z družinami tistih, ki so v tem letu izgubili sorodnike, prijatelje. Hkrati pa ne izrečem velikansko upanje, da bo znanost, da je znanost premagala ta virus in da se vračamo v normalno življenje. Naj torej danes izjemoma, za razliko od vseh drugih let, iz tega mesta, izpred UKC-ja, v navzočnosti imenitnih predstavnikov zdravstvene stroke, ki tako čudovito skrbijo za nas, voščim vsem vam danes vesel božični večer, preživite ga v krogu tistih, ki jih imate najraje, vedite, da ga danes preživljamo na zelo, zelo poseben način in da se bomo že drugo leto, v to sem skupaj z njimi prepričan, vrnili v običajno življenje, kjer se bomo poleg vsega lahko tudi objeli in poveselili na običajne in tradicionalne načine. Spremljite torej tukaj iz tega mesta moje in naše najbolj prisrčne pozdrave in voščila. Hvala lepa za vašo pozornost, generalni direktor, da sem lahko bil danes tukaj. To se šteje v čast. Vam želim vse dobro, vam in vsemu osebju, ne samo tukaj v UKC Ljubljana, ampak vse povsod po Sloveniji. Čudovito skrbite za nas, zanesemo se na vas in razumemo tudi neke odgovornosti, ki jih imamo do vas, da boste lahko še naprej opravljali svoje poslanstvo. Hvala, gospod predsednik, tudi vam vse dobro in pa lepo praznike. Dobar dan. Dobar dan. Ki vsako leto tradicionalno nosimo, tudi sem. Smo vedno veseli, da tako prinesemo. In zdaj sem posebej vesel, da vidim tam eno gručo otrok. Ne bom pozdravil. Mi se še ne poznamo, sem Draža Anja Osovnik, direktorica Centra za socialno delo, kamor spada tudi program Materinski dom, vodja pa že poznate. Znane obraze tukaj, znane obraze. Seveda ponovadi smo skupaj pekli, zdaj sem pa prinesel nekaj že narejeno. Evo, leto je minilo, vsi smo nekako preživeli.
bilo pri vas? Super. Super. Kaj, da bi še eno tako? Ne, ne. Pa, kje pa? Ne. Daša, lahko vam to izročim. To je ena taka pozornost, da spomin na to, kako smo vsako leto skupaj to delali, zdaj pa enkrat mi prinesemo. Bravo.